nehalo. Bojim se, da spet trinem nekam, kamor ni za rint. Ljudje, dejte mi povedati, ali ne grem z avtom preko tega mosta, ali ne. Koža, lepote, lejte tega lepote. Prispel sem na novo namestitu, lejte kako ima je lepo. Tukaj le imaš zjutraj zajtrk, lejte planine na vse strani in lejte tele lepe, lepe hiške. A, kaj pravite? Meni je super, lejte moje tale trojkica. Da vam pokažem noter, ejte, fantazija, fantazija. Ejte, tu je uno ultra čisto, diši po čistem, ful super. Ejte, tudi kopalnica, čista, kar svece. Tamle imam še misto za računalnik, kar mi je tudi super. Dejte v komentar napisati, kaj mislite, koliko me tole stane na noč. Z zajtrkom. Dobro jutro. Ne morem vam povedati, koliko sem vesel dobre vole. Tlele, da tem kraju, ki sem, mi je ful fantastično. Ful. V divjini bi rekel, čudovita narava. Ljudje tako prijazni, da vam ne morem povedati. Evo, zdaj sem ravno kar dobil zajtrk, omleto, zgleda strastno, kavica, aha, lejte, zadnje cajte jemljem magnezij, ker imam probleme s krči. Tu ste videli že v unem videu, ko sva šla s Tjašo, ke gor un pogačnikov dom. Zdaj imam pa ene kao poseben magnezij, ke gospa, ke prodaje prav, da je najboljši. Bomo videli, če res. Evo, lejte, da vam pokažem še malo tole čudovito, se ste že včeraj videli, trojka tamle je moja. Lejte, najbolj sem pa navdušen tamle pogled na hribe. Sicer to veste, kako je bilo zvečer lepo. Imam slike na Instagramu, si jih pogledajte. Fantastično, res en sam užitek, vam povem, avto imam pa tamle parkirano. Zdaj sem se pa spomnil na eno slabo stvar, ki mi pomečkam pokvare. Bencina imam premalo. Ko sem lahko tukaj butel, da ne grem ta prav caj tankat. Meni je tankanje, tu mi je taka muka tanka, da ne morate vedeti. In ne, zdaj kakšen električen avto, tudi pomislim, ne, da bom ti skuz gruntal. Jaz pri avtu nisem pripravljen, da plačati nobene opreme dodatno, ker ni nič tacega, ki bi jaz nucal. Razen večji tank, tu bi pa plačal, kukarkoli bi koštalo. Tako da ja, tu bom, moram da nas rešvat. Najbrž se bom brez veze vozil, ko se ne bi bilo treba. Ampak kaj ćemo, tu je to. Evo, jaz spet raziskujem. Zdaj moram pridati, najdati tisto, kar iščem. Iščem pa zelo zanimivo stvar, ampak kakšna slaba cesta za pop. To pa nisem pričakoval. Morda se kaj izboljša. Čeprav sem šel malo na pamet, evo mi je uspelo. Tole sem iskal. Tole. Tole, kar vidite, je zapuščen hotel Mir. To je zvonačka banja, banja pomeni toplice. Dobilo je pa ime po neki vasi, ki se tukaj imenuje Zvonce. Seveda, mene te zapuščene stvari zanimajo, zato bom šel tole jaz najprej malo okoli pogledati. Pol bom nekje najdu, da bom lahko noter šel. Upam, da nimaj kje kakšnih alarmov, tako, ki so jih imeli. Tam v tisti zapuščeni bolnici, pa sem mu pol probleme, sicer je viden kar dober zaprtu, sem jaz bom najdu nekje plec, avto sem tlele malo skru. Pol, ki bom pa že vse obgledal, bom na konc pa še drona spustil.
tako da bo tole zanimivo. Zanimivo bo moglo biti tudi tam, ki so bazeni. Ja, so kar dobro zaprli, lejte. Ampak nekje sem jaz prepričan, da se dan otvoril. A, lejte, tole, ne bo problem. V bistvu smo že noter. No, se kar grem. Ja, lejte, čist raz je vse skup. Ampak je pa tu mogel biti modern hotel. Lejte, to ni samo, da propada, to so ven vse pokrali, ne? Tako da, lejte, kakšen moderno, ja, lejte, celo takole tole šlo, da lejte, kakšna ta ograja moderna, bi rekel človek. Daj, pazi, da ne bom kje pol, da se ne bo kje udarilo. Tamle dol bi mogli biti bazeni, kar sem jaz poslikal, da je, lejte, čist vse razjebano. Celo še gips so noter tolkali, pa ne vem kaj naredili. No, tlele dol mislim, da bo pogled na bazene. Da vidimo. Bazeni celo delajo. In slišim neke ljudi. Lejte. A, tu dela. Zdaj, tu sem videl prej table, bazeni, se pravi, tu dela, tako da bi mogoče šel to celo pogledat, ampak najprej tole mal raziskat. Gremo zdaj po stopnicah gor. Zgledajo še nekako, da glih podrla se na bojo, no. Mogoče bi mogel drona seboj vzeti, pa bi ga gor iz strehe spustil. Ali pa morda bolj, da ga bomo tudi spodaj. Daj, vidite, sej nevarno je res, ne, lejte, tole je dvigal, aha, sicer glih tle se zgleda ustavil, lejte, tle še tako, ne, vidite, tudi ne, tle leče človek za korač, pade dol za hec, ne. Tako da zastopim, da tu zagrajujejo, ker ne bo pa tu, če bi se kjermo kaj naredilo, ne, bi šel pol pa tožiti njih. Jaz garantirano ne, ne. Jaz, če je moja odgovornost, sem, da je moja odgovornost, ne bom pol iskal pa krivil nekoga drugega. Ha, zanimiva zadeva. No, sem pa prebral, da je tu zdaj kupil en makedonski podjetnik in da je obljubil, da bo se obnovil in zrihtal. Sicer ta hotel, lejte, jaz sem gradbenik, pa se saj malo na to spoznam, bi rekel, da to je sem za podrt. Vse drugo, kar bi bilo, je dražje. Drugač pa, lejte, tle je čudovito. Čudoviti kraj, na nadmorski višini okoli nekaj čez 600 metrov, posod so gore okoli, ampak je pa že cesta, ki sem prpele, bolj slaba, tako da... No, da še malo sobe pogledamo. Lejte, to so bile tam in na on strani in na te, lejte, takole sobca. Tukaj le, lejte, je bila kopalnica, ki se še ploščica vidijo. Tam, tukaj lepa balkon, s pogledom na bazen. Čist super bilo to, tako da fino, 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 lejte. No, tukaj si mu pa dol čist pogled, do dol, ker malo visoko se skrp. Posnel zadevo tudi z dronom, zdaj se pa odpravljam novim dogodivščinam naproti. Thank you.
poglejte, kaj je to lepo. Wow, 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 wow. Glejte, noro lepo. Noro lepo. To je kanjon reke Jerme. Upam, da sem se prav zapomnil. In na obe dveh straneh hribi, glejte, to je noro lepo, če mene vprašaš. Otle bil pa neki kamniti plaz, bi človek temu rekel, lejte. Wow, je pa fantastično, res. No, zdaj se pa ta kanjon oža. No, tlele se pa čišči z oža. Čisto, ono tudi pazi, da kdo ne bo na polno prletu. Wow, lejte, tle pa res dober. Tle je pa res dober, sicer ful usko, tle se komaj en pele, se pravi dva se tle ne morata srečati. Kolikor sem rekel, tle vse slabo označeno. Ej, pa tle sem videl eno stransko cesto, Vidikovac, evo 2,7 km. Gremo pogledat, kaj je to. Evo mene na novi lokaciji. Tiste razgledne točke, ki sem prej iz avta posnel, žal nisem najdel, še internet tam ni delal, tudi le še ne dela, tako da žal nisem videl. No, zdaj pa naslednja točka, ki jo pa grem pogledati, je pa tale samostan Poganovo. Po slikah so deč mi je zdel se zanimiv, kaj veliko več o njem, vam pa žal ne znam povedati. Zato, ker sem mislil, ponavad, da kaj povem prej preko interneta, pogledam. Tle pa ni interneta, tako da pa ne morem pogledati. Ga gremo pa sam pogledati, kakšen je. Tale samostan je bil narejen v 14. stoletju in je čist tak, ki je bil originalen, nikoli rušen. Tako mi je tukaj en gospod povedal. Tako da... To siguren drži, je pa pravi arhitekturni biser, če mene vprašaš. Res je čudovit. Ljudje, dejte mi povedati, ali ne grem z avtom preko tega mosta, ali ne. Tamle en zgleda, da ni mu korajže. Če pa lejte, kaj je tule lepo, ki bi tle gor prišel človek. Ne vem, sicer so tu neke orangšine. Dobro, ubec se ne morem, pa če se do zdaj ni podrlo, se tudi zdaj ne bo, ki bom glih jaz šel. Ne vem, napiš v komentar, ne grem ali ne. Neč ljudje, gremo probat, pa kar bo, bo. Bom tudi snemal, da če se ubijem, bote se videli, kako sem se. Upam, da nimam prešrok avto. Lejte, tu bo šlo na milimetre. Čist na milimetre. Le bo vse piskat začelo. No, zlagal bi se, če bi rekel, da me ni čist nič strah. Tudi hiter lahko tle kaj zapnem. Neč, lejte ljudje, kaj bote rekel? Dober sem, a? Sem. Dober sem. Sem zdaj naprej pa taka slaba cesta, ne? Lejte, Pežojčka pogrešam, Pežojčka pogrešam. Pežo je zakon. A res, da se vozim po slabi cesti, sem lejte pa to pokrajino. Kaj je dober, lejte. In na to stran tudi. Noro dober. Spet sem mogel ustaviti, da postamem to, a lejte, a ni lepo. Škoda pa tukaj, da to hribovstvo ni toliko razvito, kot v Sloveniji. V Sloveniji bi bilo tle milijon poti gor na te hribe vse. Tle pa nič ne vidim, ne? Drugač pa priznajte, fantazija. Pot postaje čim bolj oska, lejte te hiške. Fuf. Tle pa ljudje živijo. Sicer... Meni lepi kraj za v penziji tle ležil, če bi bil internet brez težav. Drugač pa verjamem, da je zelo težko življenje tle, zelo.
Bojim se, da spet rinem nekam, kamor ni za rint. Če bi vam rekel, da neznansko uživam, bi se zlagal. Drugač, vse čudovito. Užival bi, če bi bil s Peugeotom, tako mi je pa mečken avta škoda. Lejte, ta cesta zdaj tle je super, veste. Pride je tudi take velike beloske. Tako da, ja. Mislim, če sem zdaj gledal še kakšen kilometer imam po, bi moglo biti pa malo boljš. Na Google Mapsu se malo razšir. Bomo videli, če tu drži. Veste, kaj sem prej pozabil povedati? Da sem začel gruntati, kaj bi se naredil, če bi se mi guma jaz tle predrem. Sploh nimam rezervne gume in ne vem koga, gumo v čravfu pa dol nesu. Ja, lejte, tle se bo pa nehalo. Tle se bo pa zgleda nehalo, lejte. Tle gre pa čist na osku. Lejte, tu sem zgledal neko vasico, pršu. Joj, čem tle mogo je tri kvert, sem ga pa na ja. Lepa hiška. Ja, bo moglo vjeti. Oziroma grem še malo pogledat naprej tamle, da vidim kako je. Ker tle lauri kverc pa se ne vidim. Veste, da ne vem kaj narediti. Vajte, cesta kakšna je. Bom posnel. Ne vem, če je. Kaj bi se kakšen človek tle bil, da ga vprašam, ali je pol cesta boljša ali slabša. Kakšne lepe maline imajo. Samo ne bi bilo prav, da bi krotljale. Lejte, tlele me skrbi. To je vse tako skude za znort. On kašen ga če, ja, lejte, ja. No, ja, lejte, že tlele lahko zagazem, ki je vse blatne. Ne vem. Bolj se obračam k tem, da bi obrnil, pa šel nazaj. Da vem, kakšna pot je za naprej, ne vem. Sem zdaj me skrbiti, lih 50 metrov je v rikverc, tako da ne vem, kva narediti resne. Tole šlo pa glih za glih. Vem, da bo kdo rekel, jo, sej ni tako težko bilo videti. Pa kje na milimetre je šlo pa še skuska piska, pa si živčen, tako da zdaj pa nazaj, pa lej, tle je sigurno v drugeniji. No, še enkrat moram pokazati. Lepo pa je, a ne? Evo, srečno prispel v dolino. Tako da sem zadovoljen. Zdaj pa naprej. Tlele spet pravijo, da je ena razgledna točka, pa pejmo pogledat. Kaj je, če se premoči? Evo, da vam povem, kaj se mi je zgodilo. Šel sem iskat eno razgledno točko. Nisem jo najdel in potem pa tam enega gospoda vprašam, kje je, in rekel, pojma nimam. Po sem ga mislil nazaj, je pa on rekel, da me pa povab na pijačo. Tako da zdaj sem pa tukaj pristal. Evo, tole je tale. Gospod, hočete nešto reči za publiku v Sloveniji? Ne razumem baš najbolje slovenaški, ali sem v principu sem razumel, o čemu pričate. Da. Slučajno smo se upoznali, našli smo se gore na raskrsnici, da. Ponudili vas da dođete na piće, da. Vi ste to prihvatili, sada yes. Uživajte u ovoj lepoti, miru i tišini. A kasnije ćemo, kad skara bude puna, da pričamo dalje. Dobro. Evo, to je pa tu še drugo društvo. Oni su drugač ansambl, koji band ste? Pamporovo band. Pamporovo band. Nazvan po jednoj bugarskoj planini, koju mi inače obožavamo, ali i o tome možemo malo kasnije, jer sada moramo da se skoncentrišemo na skaru. Dobro, super. Grill, barbecue, roštilj, ne znam kako se to već na slovenski kaže. Kažemo i mi roštilj, po vaše. Odlično. Žegremo, lajkovačku prugo. Žegremo. Da. Evo, miza obložena na polno, tole je svadbeni kupus, to sem jo enkrat v Leskovcu, gobice, no, pa že tale paprika pečena, super, tako da... Gobice, vrganjice. Gobice mi kažemo. Gobice. Super. Nabrane u šumi ovamo, tu. Aha. U ovom delu. Odlično. Jedino što imamo problem je što su nam čaše prazne, ali sad ćemo i to da rešimo.
Dobro. Da, ovo, do sve. Evo, takole paroštil. Smo že malo probali, dobar je. Ali to su lepi momenti. I to je jedini put. Evo, takole smo. Tukile je gazda doma, to je ena vasica, mejhna. Zelo oska pot prpele, tamle zadej kribi. Čudoviti kraji. Za slovenski bobnar je jedna vežba. Snimaj noge. Leva, desna, desna. Left, right, right. Gore. Beat. Pa sad idemo gore swing. Pa idemo gore paradiddle. Lepotec, lejte tega lepotec. Lej, kako je lep. Lep kuža. Lep, lep, dobro jutro. Kolikor ste videli, je za mano en zelo, zelo, zelo lep dan. Najlepši do zdaj na potovanju v Srbiji. Najprej sem videl, bom rekel, zelo veliko lepih krajev. Čeprav sem imel občutek, da sem premalo videl, kolikor je tle ful bilo vse lepo. No, pol se je pa čist naključno zgodilo, ker sem šel iskati tisto razgledno točko, pa tam enega tipa vprašam, če ve, kje je, pa rekel, ne vem, pol me pa povabil k njemu, kjer smo imeli fino žurko, vsi te ljudje so bili neki muzičari in res smo se fino imeli, fino smo se najeli in največ pa tukaj so res dobri ljudje bili in sem se res fino mu in ta občutek odličen, da te kar en neznanc povab seb, mislim, meni se to super zdi. No in to še ni vse. Te LD, ki sem rekel, da so en band, so me povabili v Bulgarijo na smučanje. Namreč oni grejo za 3 dni nekam smučati v Bulgarijo in tam igrajo skor vsak večer. In na vsak način, da pridem. In bolj, kar razmišljam, bolj sem zato, da bom šel. Ker to bo siguren enkratno doživetje. No, ajde. Danes lep dan, super vse, ampak mečkem pa sem slabe vole, namreč dopust gre k koncu. Grem samo še na Staro planino za en dan in en dan pa pol mogoče, pol pa domov.
pol pa konc teh potovanj in vsega, pol je pa prioriteta pisati knjigo, do konca leta je moram napisati, vse drugo bo manj pomembno, tako da manj bo video na YouTubu, sploh potovalnih, bom že nakašen na dnevni izlet s Tjašo. To je pa to, ampak dobro, knjiga je prioriteta. Tako da, zdaj pa še bom rekel, dober dan je pred mano, tazga zanimivga, tako da upam, da bo čim lepš in seveda glej naprej.